In listen-only mode. Dobro jutro, lepo pozdravljeni. Aleš Lisec, tukaj z mano je magister Simon Meglič. Danes se bomo pogovarjali o tem, kako z elektronsko pošto do več strank, do večje prodaje. Jaz sam elektronsko pošto uporabljam, tam se mi zdi, kaj sem spletna stran, smo na delu 98. ali konc 97. leta. In moja elektronsko pošto tudi poznate, tudi razlog, da ste danes na tem webinarju, so moja, eni pa je zoprna, dosadna, prepogosta pisma elektronska. Po drugi strani pa ugotavljam, da zadeva deluje in je to dober način komuniciranja s strankami. Zdaj nam bo pa Simon razložil, kako se, ker stvari se spreminjajo. Ne? Stvari se spreminjajo. Kaj moramo danes narediti, da bomo elektronsko pošto dobičkonosno uporabljali, da nas bodo stranke imele rade, da bomo dobili veliko novih strank in da bomo s obstoječimi strankami ohranjali neko takšen odnos, ki bo temeljil na zaupanju in dobre volji z obeh strani. Simon, izvoli. Dobro jutro vsem marketingerjem na oni strani žice. Danes vam bomo zaupali nekaj skrivnosti trženja z e-pošto, pa izpostavili tudi nekaj najbolj pogostih in perečih problemov, ki jih mi tudi vidimo pri strankah, ko se lotevajo trženja z elektronsko pošto. Zdaj, mogoče najprej par besed o meni. Jaz sem drugač direktor podjetja e-prvak, ki se ukvarja z email marketingom prvenstveno in imamo aplikacijo za pošiljati e-maile, se pravi za email marketing z vsemi statistikami in tudi dostavljivostjo na več 100.000 naslov in tako naprej. Hkrati pa nudimo tudi know-how, se pravi nekaj je tehnologija, nekaj je pa potem kako pisati dobra sporočila, da bodo brana, kako dobre subjekte pisati, kako legalno in hitro zgraditi dosti dobro bazo email naslovov in da bo tudi ta baza odzivna. Hkrati pa pomagamo tudi podjetjem, da jim zgradimo email bazo, ker imamo tudi mi sami precej velike baze in sicer izdajamo tudi dve e-revije, potnik.si pa Trendset, tako da pomagamo našim klientom zgraditi bazo. Druga pomembna stvar, s katero se ukvarjamo, je pa tudi uporabniška izkušnja. Če nimaš uporabniku prijazne spletne strani, boš težko karkoli prodal preko spleta. Zato je to tudi en od pomembnih elementov uspeha na spletu. Drugač, po profesiji sem ekonomist, sem marketing študiral, potem sem pa zaplaval v bolj informacijske vode, pa sem naredil še magisterij. Ker se mi zdi, da je danes zelo pomembno, da govoriš oba jezika in IT-evca in marketingerja in da to gre dobro z roko v roki, če hočeš kakšne uspešne spletne projekte pelati. Drugač pa predavam v email marketingu po uporabniški izkušnji v Sloveniji, Hrvaški, pa v Srbiji. Drugač sem pa član upravnega odbora Združenja za direktni marketing, kjer se v bistvu tudi gojijo razne ideje in izmenjujejo dobre prakse z področja direktnega marketinga, ki sploh v teh recesijskih časih pridobiva na pomenu, ker je to eden najbolj učinkovitih in tudi merljivih načinov trženja. In malo podjetij se lahko danes še privoši masovno trženje v smislu brandinga in na tak način pridobivati stranke, ampak se čedalje bolj usmerjajo neposredno na kupca, ker poznajo njihove želje in tudi poskušajo potem tako prodati svoje produkte ali pa storitve. Zdaj, v preteklosti sem jaz vodil 8 let razvoj in prodajo Kompasovih portalov, po 5 let bil tudi direktor hčerinskega podjetja od Kompasa, Potovanje d.o.o. In tam smo skupaj tudi z Najdisijem razvili portal potovanje.si, ki še zdaj je eden najmočnejših turističnih portalov v Sloveniji, pa na tej podlagi potem kompas.si, lastminicenter.si, portal bivše Delirike, pa slovensko Adriatico.net. In tam smo imeli možnost v teh 8 letih sprobati, kaj nam je najbolj delovalo na internetu, kaj je bilo tisto, kar nam je pripeljalo največ prodaje. In dejansko smo mi največ prodali preko e-maila, samo na potovanje si letno več kot 1 milijon evrov in tako smo naredili tudi en spin-off, podjetje prvak, kjer pa v bistvu to znanje in tehnologijo dajemo na voljo tudi drugim podjetjem. Ker se nam je zdelo smiselno, da lahko pomagamo še ostalim, ki še ne izkoriščajo tega kanala, pa bi ga lahko.
Zdaj pa, kaj je bistvo trženja z e-pošto? Zmotno je namreč mišljenje, da nekje dobimo bazo, napišemo en dober prodajni mail, pošljemo in naročila bodo kar sama začela kapljati. Ker taka je percepcija veliko podjetij, ko se loteva email marketinga. Ključna stvar pri email marketingu in nasploh pri spletni prodaji je zaupanje. Mi moramo zgraditi strankami zaupanje, da one nas gledajo kot zaupanja vrednega ponudnika, kot zaupanja vredno spletno stran, šele potem so pripravljeni kupiti. Zaupanje se pa ponavadi zgradi postopoma. Se pravi, in to čez komunikacijo. Mi moramo stranko redno komunicirati, se pozicionirati kot strokovnjak in dati dostkrat tudi kakšne brezplačne vsebine, se pravi nekaj... koristnega, brezplačnega, ne? Tako. In da stranka vidi tam, da mi res obvladamo to področje in da smo zaupanja vredni. Potem pa, ko se pri stranki pojavi neka potreba in če imamo mi rešitev za to, imamo mi precejšno prednost pred konkurenco, zato ker smo stranko redno komunicirali. Zdaj pa načinov komunikacije je veliko, ali so to seminarije, ali je preko telefona, ali je preko medijev. Je pa email eden najcenejših načinov komunikacije stranke in izgradnje zaupanja, ker tukaj lahko relativno poceni dosežemo veliko frekvenco. Če vi pošljete email enkrat tedensko in recimo poskušate takšno frekvenco doseči, recimo prek medija, kot je časopis in televizija, so stroški neprimerljivo drugačni, se pravi večji na klasičnih medijih, kot pa na e-mailu, hkrati pa tudi lahko pri e-mailu zajamemo tudi precej večjo pozornost uporabnika. Če imamo zanimive vsebine, se on lahko v e-mailu tudi posveti za 10 minut in več, ne, ker pa pri televiziji bi bilo zelo drago. Tako da bistvo vsega email marketinga je v tem, da stranko komuniciramo in zgradimo zaupanje. Vse pa v svetu marketinga zdaj pojavljajo povsem drugačni trendi. Veliko let smo bili priča temu, da smo kot ponudnik šli s produktom na trg in nekako strankam v glavo ubijali, kupi naš produkt, mi smo najboljši, se pravi, besede kupi so bile pogosto slišane in to je bilo pač tudi ta posledica masovnih medijev. Vse pa v zadnjem času trend obrača povsem v drugo stran, sicer v pull marketing, da mi stranke pritegnemo k sebi, da jih začnemo zanimati in potem one tudi kupijo od nas. Zdaj pa kako to dosežemo? Temu se pa reče content marketing ponovene, zdaj nek pet buzzword ratov z tega področja. In v Ameriki dajo 23% svojega budžeta v content marketing. To pomeni, da generirajo vsebine, ki so koristne ali pa zabavne, se pravi, kakšni koristni članki, videi, blogi, spletne strani, ali pa tudi korporativne revije, ki so izhajajo po e-mailu ali pa so v tiskani verziji. Ne? In Aleš tukaj že zelo lepo uporablja content marketing, ker vam vsake toliko časa pošlja ali njegovo revijo ali pa kakšen dober nasvet ali pa zgodbico po e-mailu. In s tem vas pritegne. Ne? Vsakdo rad dobi kaj koristnega za ston, za kar bi mogel druge plačati. Po drugi strani imate pa potem prostor, da tem strankam tudi ponudite svoje produkte in storitve in precej večja verjetnost je, da bojo kupili od vas zaradi tega, ker ste se vi pozicionirali kot strokovnjak, dali ste jim že nekak nekaj brezplačnega, kar je pa še zelo pomembno, da ste njim lahko čez ta brezplačna svetovanja, članki in tako naprej, ponudili tudi, naredili tudi nakupne kriterije. Ne? Se pravi, vi lahko to implicitno oblikujete, kaj je tisto, če stranka kupuje določen produkt, kar je pomembno. Seveda, te nakupne kriterije lahko predvsem tudi aplicirate tiste prednosti, ki jih ima vaš produkt, a ne vi
bolj izpostavite kot nakupni kriterij. Potem, ko se bo stranka odločila, bo jasno vaša rešitev izstopala. Morate biti tukaj fair, po drugi strani imate pa vse možnost, da malo več izpostavite tisto, kar je, čemer je vaša konkurenčna prednost. Recimo, da bo biti tukaj konkretna, recimo, naprimer, da prodajava ležišča, posterje. Ne? Nakupni kriterij bi bilo to, recimo, da naziva članek, 7 največjih napak jih lahko naredite pri nakupu postelje. Ne? In potem napišeš mogoče teh 7 stvari, zelo pošteno, fair, ampak kdorkoli to prebere, na koncu ugotovi, da tvoja postelja najboljša, ne? V tem smislu, ne? Lej, poenostavil sem, ampak potem hočem povedati, da skozi vsebino lahko vplivamo na kup, ne? Pa opozorimo mogoče kupce na to, kaj je pomembno. Ne? Recimo, če bi jaz pisal članek, kakšnega marketinškega svetovalca najeti, recimo z področja email marketinga ali pa marketinga, bi rekel, fino je, ne, če ima 21 let izkušen, fino je, da je delal za različna podjetja, da je sam preizkusil določene stvari, da se trenutno s tem ukvarja, da ima podjetje, ki točno to dela, ne, in vse to je res, je tako. Tako je. Potem ljudje lahko hitro ugotovijo, dobro, te kriterije izpolnjuje mogoče ta oseba, pa še ta pa ta, ampak zožiš, ne, se pravi, vzpostaviš nakupne kriterije posredno. Ne, to sem da pojasnil, je to tako. Tako, pa dostkrat v bistvu je to stranki tudi v pomoč. Nekdo, ki nima, se ni nikoli še ukvarjal z email marketingom, zdaj mu pa še rekel, da pa moraš začeti to delati, ja. In on sploh ne ve, kako se to lotata. Ne, se pravi, mu je tak nasvet dobrodošel, ker ve, da se bom pa jaz izognil nekaj pa s tem, da bom začel delati z nekom, ki je wannabe, ki še nima nekih izkušenj, pa se proglaša za strokovnjaka. Ne? Se pravi, je tudi za njega to koristno. Tako, super, ok. Ko pa vi enkrat zgradite dobro bazo, kjer imate tudi privoljenje za pošiljanje e-mailov, je pa zelo pomembno tudi negovanje te baze. Negovanje v tem smislu, da vi to bazo čistite. Toliko in toliko ljudi že pri sami prijavi na mailing odda napačen e-mail naslov, se pravi se zatipka. Potem tudi določen procent ljudi jim poteče e-mail naslov, ali so zamenjali službo, ali pa recimo uporabljajo zdaj na mes Yahoo-ja Gmail in etis Yahoo, naslov ni več aktualen. In te spletni servisi pa zaznavajo, ali vi pošiljate na njihovo domeno na precej napačnih e-mail naslovov vašo e-mail pošto. In to v bistvu tudi gradite vaš slove. Se pravi, če imate precej slabih e-mail naslovov v vaši e-adremi, se bo zgodilo to, da bo Gmail vas dal, vas bo vaš reputation oziroma sloves bo slabši in bo te imel manjšo dostavljivost. Se pravi, manj vaših sporočil bo prišlo v inbox, več jih bo prišlo v spam. Zato je zelo pomembno, da vi čistite vaše baze. Čisto mogoče en tak presenetljiv podatek, ne, ker tale webinar je v seriji brezplačnih webinarjev v pripravi za našo konferenco Zdravo podjetje, ne, ki bo v Trvanji Laško. Lansko leto je bila ta podobna konferenca z drugo tematiko na Bledu, bilo je okoli, mislim, tam 270 ljudi. No, mi smo zdaj vse te ljudi smo jim pisali in jih preklicali in jih povabili ponovno na konferenco z drugo vsebino. No, zdaj, kaj misliš, koliko je bilo že od teh lanskoletnih udeležencev, da več niso pravi naslovi, ne elektronski? Ni, teh oseb več ni v podjetju. Recimo, v marketingu je malo večja fluktuacija, ja. Ampak recimo, da nekih 10-15% mogoče. Ja, 10, bravo. Seba, ampak, a si predstavljate, eno leto po seminarju povabiš ljudi še enkrat in 10 let jih več ni, 10% jih več ni v tistih podjetjih. Ko sem zato, ko se ne zavedajo. Ne? Še hujši so pa podatki pri, ta baza je zelo dobra, ne? Zato, ker smo bili vsi skupaj, tam smo se poznamo in tako naprej, ampak če imaš pa 10 tisoč elektronskih naslovov, pa 20 tisoč, in se pravi, na leto, koliko baza izpari? Ja, recimo, da se ti tudi odjavi, odvisno zdaj, kakšno ja. Si tudi sporočilo, kakšno sporočilo pošiljaš, ampak recimo, se morate kar sprejazniti, da na leto 10% baze bo sigurno neaktivnih oziroma ne bo, vam bo padla. Ne? Se pravi, morate skozi delati na grajenju. In pridobivanju novih tako. In čiščenju. Okay. Tako. Zdaj pa čiščenje, recimo, tako, kaj je Aleš omenil, teh 250 na konferenci je še obvladljiva številka, se pravi, jih je bilo
od tega 25 slabih naslovov in teh se je pač poklicali. Zdaj pa, če imate vi bazo 10.000 naslovov, a ne, je pa to že malo težje početje, pa precej naslovov, ki se vam vrne in zdaj ročno vse to odjava. Zato je fajn, če uporabljate kakšno večino teh aplikacij za e-maile tudi že to omogoča. Se pravi, da tiste e-maile, ki se vrnajo vam nazaj, potem tudi jih pregleda in jih uvrsti, glede na to, ali je bil poln predal. To pomeni, da se potem še, vsaj pri naša aplikacija, pač se še ene tri kampanje potem pošle, potem se pa tudi to osebo odjavi. Ali pa je e-mail naslov neaktiven in v takem primeru se to stranko neposredno takoj odjavi od mailinga. In tako imate vi že zagotovljeno tudi avtomatsko čiščenje vaše baze. S tem, in če imate aplikacijo, ki tudi omogoča avtomatsko čiščenje, prehranite precej časa, po drugi strani vam pa tudi ni več potrebno pri prijavi, da morajo ljudje klikniti na link, da potrdijo, da so se prijavili. Ker tam vi spet zgubite določen odstotek ljudi, ki so preleni, čeprav so se prijavili, da bi pa pol v tem mailu potem potrdili ta link. In je škoda, da to zgubljate, bolj da imate program, ki vam potem kasneje sproti čisti bazo. Simon, tukaj imamo eno vprašanje, ki sem ga prej pripravila. Čisto sem, da pokažemo tudi, da je malo interaktiven ta seminar, ne? Pa samo eno vprašanje ima za vas, vi pa kliknite da ali pa ne. Vprašanje je pa, pošiljate z Outlookom več kot 100 mailov naenkrat. Čeprav, če kdaj od časa do časa pošiljate iz Outlooka tudi več kot 100 mailov naenkrat. Evo, 35% vas je glasovalo, 46, 59, ok, se je to zelo hitro. Pa vam bom tudi pokazal, kakšen je rezultat glasovanja. Ti už pa malo prekomentiral pa povedal, kakšne so pasti, če je odgovor da, ne. Ker, evo, bo vas zaprla, pa še tudi vi boste zdaj na vaših ekranih zagledali rezultate. Se pravi, 16% prisotnih, trenutno se nas je pa tukaj 77 v učilnici, pravi, da zdaj pa gre tudi pošiljajo več kot 100 mailov naenkrat iz Outlooka. Tvoj komentar? Ja, prvič, ko z Outlookom pošiljate ven sporočila, več kot 100, jih ponavadi date v skrito kopijo. Zdaj, tisti, ki jih dal v kopijo sporočila ali pa v tuj, je zelo na meji, zato ker potem vsi prejemniki vidijo vse ostale naslove. A ne? In vsak prejemnik tudi, ko dobi neko tako množično pošto iz Outlooka in vidi, da ni bila neposredno njemu poslana, je učinek take elektronske pošte manjši, ker vidiš, da pač ni bilo to direkt tebi namenjeno, da je to nekaj masovnega, ne? Pa še težko je personalizirano. Programi za email marketing pa lahko naredite tako, da pošta zgleda, kot da ste samo določenemu prejemniku poslali in da ga tudi z imenom pa prejemkom lahko naslovite ali v subjektu ali pa v samem sporočilu. Problem Outlooka je predvsem tudi v tem, da vsa sporočila pošle naenkrat. Spletni strežniki, kot mislim, ponudniki spletnih mailov, imajo pa, kot so Gmail, Yahoo in podobni, imajo pa noter ugrajene filtre, ki določajo, koliko na minuto e-mailov lahko se pošle določen ponudnik. Ne? In če jih vi pošlete v sekundi 100, to pomeni, da ste lahko prekršili to pravilo. In lahko samo zaradi tega vi padete potem na spam listo. Ne? In če to pošiljate z vašega Outlooka, se potem lahko to zgodi, da je vaše pač podjetje, vaš IP na spam listi in potem vam redna korespondenca, ki jo imate vi strankam 1-1, lahko hodi v koša. Ne? In to je pol lahko velik problem. Jaz čisto priznam, nismo bili v Kompasu, smo tudi že, v bistvu, ker smo iz istih IP-jev pošiljali masovno pošto, smo takrat zaradi določenih parametrov padli na spam listo in je bila ogrožena celotna Kompasova korespondenca za stranke. In to je bilo pač, ker to veliko podjetje bilo, smo mogli zelo hitro ukrepati in vem, da si tega več ne bi privoščil. Ne. Tako da je dobro imeti zunanjega providerja, ki je iz svojih IP-ov pošilja in tudi, če se bi vam zgodilo,
da bi padel na spam listo, vaša korespondenca ni ogrožena na IP-jih podjetja, ampak se mora ponudnik potem s tem ukvarjati. Zdaj pa, če je ponudnik dober in se pa tudi to sploh ne zgodi, in če tudi se upoštevajo neka pravila, dobre prakse, kako to pošiljati. Tako da ponudniki za email marketing pa pošiljamo tako, da pošiljamo pošto v paketih in imamo toliko in toliko sporočil na minuto, gre ven in se pravi, je to postopno pošiljanje. Ko pošljete ven 100.000 mailov, se to lahko kar nekaj ur pošilja. Kar celo noč. Tako, ja. Tako, ja. Zato, da je potem sama dostavljivost tudi večja. Naslednja stvar pri negovanju baze je pa to, da je pomembno tudi, da vaš mailing izgleda profesionalno. Ne? Da to je tudi nekak izgled podjetja. Če imate vi lepo urejeno poslovne prostore pa prospekte, je pomembno, da tudi vaši maili izgledajo profesionalno. Zdaj, če delate nek prodajni mail, kjer je template, mora biti to lepo, mora se lepo prikazati in v Outlooku in v Gmailu in v drugih odjemalcih. Če pa delate tudi tak mail, kjer je samo tekst, kjer je direktni marketing sporočilo, pa tudi mora biti nekako stilsko formatirano, ne, da uporabljate 5 različnih fontov pa različne barve in tako naprej. Ne. Ker to je tudi neko ogledalo vašega podjetja in kupci vas potem tudi zaznavajo. Ne, in prek tega tudi v bistvu čutijo neke vrste kredibilnost podjetja lahko. Ključno pri vsem skupaj pri email marketingu je pa relevantna vsebina. Se pravi, da pošiljate tisto vsebino, ki zanima vašo ciljno publiko. In temu dajte največ pozornosti oziroma namenite največ časa, da se vprašate, kaj je tisto, kar bi moji uporabniki želeli brati. In katere informacije potrebujejo oziroma katere stvari z področja mogoče zabave ali pa lahkega branja bi njih zanimale. Od njih probajte tudi dobiti nekakšen feedback, kaj je tisto, kar ljudi zanima, ne? In bi potem tudi radi brali. Moj nasvet tukaj je, dolg čas ne prodaja. Tako, zelo lepo se berajo kakšne tudi rumene vsebine, kaj senzacionalnega, poglejte, kaj se v medijih prodaja in lahko poskušajte, da se pravi mediji, ki so za vašo ciljno skupino, pa lahko že tam vidite kar nekaj takih vsebin, ki bodo prodajali, pa da imate dobre, udarne naslove, subjekti so tudi zelo pomembni in tudi gledajte, spremljajte potem, katere vsebine so tudi v vaših mailingih brane, da boste potem več teh tudi kasneje servirali. Ena večjih napak, ki se pojavlja v mailingih, je to, da je v mailingu preveč slik in premalo besedila. In se dogaja to, da te vsi masovni mailingi, ki se pošiljajo, se ponavadi pošiljajo tako, da se slike potem naložijo iz strežnika in niso po defaultu naložene. Da mora stranka klikniti, se pravi prejemnik klikniti, da se slike naložijo. In mail, sploh če še od kakšnega malo manj znanega prejemnika, ki vsebuje samo ene velike slike, niti ne zainteresira uporabnika, da bi sploh kliknil naloži slike. Tukaj imate en primer, recimo Hoferjevega mailinga, kjer je tudi zelo malo besedila in dejansko te ne stimulira, da bi ti naložil sliko. Dostkrat se ujamajo klasični dizajnerji v to past, ki želijo posnemati nekaj, kar deluje v tiskovinah in dajo tiskovino v sliko in dajo to not v maili, ki jim pošljejo okrog. Ja, sej lahko, ko enkrat slika naložena lepo zgleda in je lahko so fonti pa vsem tisti, ki se uporabljajo, v klasičnih tiskovinah, vendar je pa veliko verjetnost, da bo precej ljudi tega sploh ne bo odprl, se pravi ne bo naložil slik. Zato se svetuje to, da uporabljate v mailih zelo zanimive, močne naslove, se pravi naslovi zelo pritegnejo, da imate tudi kar nekaj besedila in da tudi da slike pa nekako dajo pač ta čustva vzbujo in tako naprej, ampak so kot podporna vsebina, ne pa kot glavna vsebina mailinga. Se pravi, mailing mora biti zelo lepo viden, čitljiv, tudi če slike niso naložene. In moraš glavno vsebino mailinga mora zbrati, pa tudi call to action ne dajati v sliko, ker boste lahko zgubili določen
procent ljudi. In če boste vi že z naslovi pa z drugo vsebino pritegnili ljudi, bojo potem tudi oni odprli in mislim, bojo tudi stimulirani, da naložijo slike. Predvsem je tudi na kakšnih mobilnih napravah to nalagata. Ne? Tam so nekatere, ki berajo samo tekst in če pride ena sama slika po mailu, je potem problem. Čeprav tudi spam filtri gledajo, če je v površini maila več kot 40% slik, to ima že slabši spam rating, se pravi večja verjetnost, da bo sporočilo šlo v spam. Tako da slike so zelo pomembna stvar, kako jih vi vstavljate v mailing. Segmentacija mailov. Predvsem, če tržite B2B, vam priporočam, da ne pošiljate vsem, recimo, podjetjem povsem enakega mailinga, sploh če so podjetja iz različnih panov. Kadar pošiljate mailinge, probajte samo vsebino mailinga prilagoditi na panogo samega podjetja. Se pravi, zgodba, da je pisana na kožo, recimo, avtomobilistu. In potem se bo oni čutili precej bolj osebno nagovorjenje, oziroma, da je to mail, ki je za njih koristen, kot pa če zavohajo, da je pa to znalo leteti na 30 tisoč vseh, mislim, pač vseh slovenskih podjetij, ista stvar in da dejansko se gremo neko masovno zadevo. Ne? Ja, pogoj je seveda, da imamo bazo tako urejeno, da je možna segmentacija. Ne? Ker jaz se več veliko delam s podjetniki in večinoma nimajo tega. Ne? Imajo neko bazo, ampak ne znajo povedati, ne? Ja. Kdo je kdo. Ne? Zdaj v bistvu doskrat se da bazo segmentirati po tem, kaj so že kupili, če imate kakšen program, kjer imate kupce noter zavedene, a pa če imate tudi ime podjetja recimo, se doskrat splača, da se zadeve izbožijo v Excel, imate kakšnega študenta in gre on lepo to čez. To je zlato naložen denar, ne? Ker vam bo to precej koristilo. Potem v sistem za email marketing uvoste čim več podatkov v vaših strankah, zato da boste lahko kasneje izvajali segmentacije in potem tudi delali take bolj targetirane marketinške kampanje, ki so pa precej bolj učinkovite. Statistika. Če pošiljate z Outlookom, ne dobite nobene statistike. Vi ne veste, ali delate dobro, ali delate slabo, razen če dobite nazaj par hate mailov. Ponovati je več takšnih, kot pa recimo mailov, ki so... Da sem dobil enega luškenega. Gospod magister Aleš Lisec, ne pošiljate me več vaših mailov, ker sem alergičen na vas. Neči zares. In to z velikimi črkami. Ne? Ampak je luštno, zdaj sem lepo odgovoril, tako da ja, kdaj pa kdaj se zgodi tudi kakšen hate mail, če veliko maila pošiljaš. Tako, pač temu se ne morete izogniti, dosti pa tudi ljudi, če pošiljate dobro vsebino, ki se vam tudi lepo zahvalijo, pa ker ste jim rešili določen problem, ni jim bilo treba nekje druge iskati, tako da, kot smo prej razlagali, ključna je vsebina, kaj vi pošiljate in tako bo tudi dolgoročno vaš marketing, ki je nekako prek maila v korelaciji s tem, ali imate dobro vsebino, pa produkte. Da te zmotam, jaz imam eno statistiko, ki ni tukaj našteta, ampak jaz zelo sledim eno pravilo. Ne? In to vsi mi se moramo vprašati. Če kot odgovor na vašo elektronsko pošto dobite relativno veliko odgovorov, kakršnikoli je to dober znak, dobro, da niso glavno hejt pomaga, ne? Pa če vam tudi pišejo takrat, kadar nič od vas od njih ne zahtevate. Recimo, meni se pogosto dogaja, da pošljem nek nasvet, in potem dobim mail, ne da sem zahteval od njih, ne, ali je što ste pa dobro napisali, ali pa točno to se je tudi meni zgodilo, ne vam povem svojo zgodbo, ali pa mi kot kontra pošljajo kakšno fotografijo, recimo smešno, iz Bosne, kakšen marketing, ne, to pomeni, da z bazo dobro komunicirate, ker radi komunicirajo nazaj. Ne? Tudi če dobite takih 5-6 mailov, to pomeni, da je verjetno 50-60 ljudi razmišljalo o tem, da bi vam kje poslali, pa vam niso, ne, pa še 500 jim je bilo verjetno všeč, ne. In enako velja tudi za hejt. Če dobite enega ali dva, to pomeni, da 20 vas nima radih, pa se niso vzeli dovolj časa, ne, da so karkoli napisali. Ampak se pravi, spremljajte, kaj se vam dogaja. Najslabše se mi zdi pa, da je, če ni ničesar. Pošiljaš mail in to pomeni, da si običajno dolgočasen. Ja, ali pa so šle tvoje kampanje v spam, tako. Ti nepravilno pošiljo, pa ti delaj, da se matraš s pripravo maila, v bistvu imaš pa zelo slabo dostavljivost. Ne? Fajn je, če imate sistem za email marketing, da lahko tudi
spremljate statistike, ker tam boste pa točno vedeli, kaj se z vašimi emaili dogaja. In v teh statistikah vidite, koliko emailov je bilo odprtih. Ta procent je ponovno malo podcenjen zaradi same tehnologije merjenja, ampak vseeno vam lepo pove, ali ste prejšnjo kampanjo naredili bolj kot prejšnjo ali ne. Predvsej na koliko je odprtih mailov vpliva, kdo je pošiljatelj, imajo ljudje že zaupanje, vejo, da pošiljate dobro vsebino njim. Pa druga stvar je subject. Subjekti morajo biti zanimivi, se pravi zadeve, ki pritegnejo. Ne? In ta dva faktorja zelo zelo vplivata na to, ali bo mail odprt ali ne. Potem naslednja stvar se spremlja click-through rate. Se pravi, koliko ljudi, ki je odprlo mail, je potem tudi kliknilo na vsaj eno povezavo znotraj maila. Tukaj vidite, koliko so vaši klici, akcije ali pa tudi sami članki zanimivi, da so ljudje potem bili stimulirani, da so tudi malo več o tem prebrali ali pa oddali naročilo. Kaj čez palec, kakšna recimo številka, ko lahko rečemo, da je ta click-through rate dober, pa da ni dober? Zdaj, click-through rate na mailih, ki je nad 10%, je že zelo dober. Je pač dober. Če imate pa click-through rate manj kot 5%, je pa to slabo. Ne? Tako da tle nekje morate v bistvu biti. Torej, če pošljemo 100 mailov, pa 10 recimo prejemnikov klikne na kakšnega od linka in gre na našo spletno stran, je to dobro, ali pa če več kot 10, ne? Tako. Če pa pod 5, pa pomeni, da ni bilo ne vem koliko zanimivo, ali pa da smo že vse v mailu povedali. Tudi to je možno, ne? Ja, tudi to je možno, ali pa da ni bilo dostavljeno sporočilo v inbox. Se pravi, tukaj je več faktorjev. Vsem pa ima se tukaj neko privatno informacijo, kaj dejansko ljudi zanima, se pravi, vašen je odziv. Potem pa iz tega ven vidite tudi, koliko je bilo klikov na posamezno povezavo v mailu. Iz tega pa vi zelo lepo vidite, katere stvari vaše ciljno občinstvo zanimajo. Prav članki, ki imajo zelo malo klikov, so neaktualni ali tudi naslovni pretegno in jih v naslednji številki vaše izdaje in novic ne boste več pisali, ampak boste šli na področja, ki so bolj zanimiva. In tle dejansko vi še boljše podatke dobite, kot če bi ljudi z anketo spraševali, kaj njih zanima. Ker ankete so dostkrat zelo subjektivne ali pa ljudje drugače odgovarjajo kot v resnici, se obnašajo potem kasneje, tukaj pa vi spremljate vedenje teh uporabnikov in na tak način veste, kaj njih zanima in potem tudi vašo vsebino izboljšujete in tako je vaš mailing iz pošiljanja v pošiljanje boljši. Hkrati vidite pa tudi število odjavljenih. Prav, če ste vi nekaj tudi uporabnikom ali ste dali subject, zadevo maila, ki potem ni bil v skladu vsebino in ste potem pričakovanje ljudi so bila napačna, drugačna ali pa tudi samo vsebina mailov, da se ne zdi dobra, se vam lahko vidi tudi v povečanem številu odjavljenih, ker imate tudi v statistiki. Prav, če se vam to izredno poveča, je to lahko znak, da nekaj ne delate dobro, da bo treba tudi spremeniti. Čisto za mene na svet. Če pošljaš recimo nekaj na 30 tisoč, koliko je še normalno število odjav? Zdaj, procent odjav recimo v mailingu, tam 1% je še ok. Ne? Mislim, da smo imeli 6 tokrat na 30 tisoč. Ja, to je... Ta alergija pa še te druge. Ja, pač zdaj čisto odvisno od kakšna je pač vsebina. Pa baza, ne? Mi smo opazili, Poglejte, če greste na kakšno bazo, ki v resnici ni vaša, ali Pierce ali podobnega, bo odjav zelo veliko, zato ker to so ljudje, ki vas še ne poznajo, pa tudi vprašanje, če imate dovoljenje za pošiljanje in tako naprej. Ne? To je zelo pomembno. Če so pa vaše lojalne stranke, jo pa dejansko lahko polomer samo z vsebino. Tako je. Potem je pomembno tudi to, da se vam vsi linki v samem sporočilu, recimo v našem sistemu, se jim zraven prebne parameter za Google Analytics. To je pa pomembno zato, ker boste vi potem tudi te stranke naprej lahko sledili po spletni strani in boste vedeli, iz te email kampanje je na spletno stran prišlo 2000 ljudi in če imate tam naštimano še Google Analytics cilje oziroma goale,
boste lahko vedeli, aha, ta email kampanja mi je prodala za 5000 evrov mojih produktov. In tako boste tudi vedeli, katere email kampanje so prodajno uspešnejše od drugih. Če pošiljate maile, pa vi sledite tudi klikom, lahko tudi že malo vnaprej stestirate, kateri produkti so bolj ali manj zanimivi, ne? Ker vidite število klikov, koliko je bilo na določen produkt. Statistika je pa lahko vezana tudi prav na posameznega prejemnika. In sicer lahko vidite, kdo je odprl mail in kaj je v njem kliknil. Se pravi, vidite, da je Aleš Lisac odprl vaš mail in da je kliknil na povezavo več o seminarju v Laškem. In tako mi vemo, aha, njega pa res zanima zdaj ta seminar in lahko ga in je potem tudi smiselno, da ga mogoče kontaktiramo preko maila ponovno ali pa ga pokličemo. Se pravi, zvozimo vam podatke za klicni center in klicni center prekliče samo tiste stranke, ki so že jasno pokazale zanimanje. In tak klic je precej bolj uspešen, ker strankam mogoče mi potem po telefonu damo neke koristne informacije, ki jim pridejo prav in so že seznanjene s ponudbo, tako da je tudi verjetnost prodaje precej večja in da ne v bistvu nadlegujemo tisti, ki pa niso pokazali Sam nekakšnega ne zanimanja. smemo s tem pretiravati. Recimo primer moje žene, ne, ona veliko knjig kupuje in dobi elektronsko pošto od ene založbe slovenske, ona lepo vse preklika, naslednji dan jo kličejo točno za tisto knjigo. Ne. Ok, in prvič in ni bilo to sumljivo, ne. Ker se je pa to tretjič zgodilo, je rekla, čakaj, zato mi pa več ni všeč. Ne. Se vem, da je verjetno, da to opaziš zelo majhne, no, ampak vseeno, jaz mislim, da ne smemo biti preveč očitni. Ne. Moral se pa tudi mi pogovoriti, kje jaz tega nimam, jaz tega ne delam. Mogoče je včasih tako, ne, da kdaj delate to, da takoj reagirate na klik, drugič ne. Zdaj, Fino je pa vedeti, ne. tako, lahko pa v bistvu fajn je pa imeti nek tudi časovni zamik, ker ljudje tudi recimo v parih dneh že pozabijo marsikaj, se nam je že toliko zgodilo vmes. Tako da, če bi oni klicali tvojo Tri, ženo štiri dni. čez 3 dni, Ja. mogoče sploh ne bi povezala teh dveh dogodkov, ne? Tako, Ker je ker je bil bila pa pa klic takoj praktično, ne. takojšen, a ne, je pa bila zadeva. Pa s tem, da potem Veš, gledaš, ne vem, en leksikon ti je všeč, gledaš vse o tem leksikonu na internetu in čez 2 ure klic, ki ti prodajo ta leksikon. Je valjda pogruntaš, da se vidi točno, kaj gledaš, ne. Se pravi, ne smeš biti očitno. Včasih ljudje to zamerijo, ne. ja, ljudje nimajo po eni strani radi, da jih nekdo opazuje, Po po drugi strani drugi. pa radi sprejemamo relevantne informacije, ne. Tako, točno to. Se pravi, nas pa ne zanima, da nam nekdo oglašuje nekaj, kar je čisto x in nas v tem trenutku ne zanima, ampak je fajn, da vidimo tiste produkte, ki pa imamo trenutno potrebo in nam reši en problem, da ne rabimo zdaj povsod drugod iskati, da imamo že to na dlani, se samo odločimo, je to to ali ni to to. Ne? No, ampak fino je to, kar nam kaže, da elektronska pošta ni samo poslani mail, ne, da je veliko stvari še od zadaj, to želim vam povedati, ne, da je to kompleksna zadeva v resnici. Potem v mailing sistemih imate tudi potem zgodovino stranke. Zdaj, če vi tržite B2B pa pošiljate neke kampanje, preden greste na sestanek z nekim poslovnim partnerjem, lahko vi preverite, katere e-maile je on prebral in kaj v njih je klikal. Se pravi, tle že malo veste, kaj njega zanima in potem mu boste tudi to ponudili oziroma boste dali večji poudarek temu in bo tudi on bolj zadovoljen, ker bo boljši izkoristek tega sestanka, ker mu ne boste prodajali nekaj, kar ga v tem trenutku sploh ne zanima, ampak nekaj, kar pa že sam malo brskal v tem. Direktnem marketingu je zelo pomembno testiranje. Nekaj so te smernice direktnega marketinga, ki jih tudi Aleš uči in so pomembne. Vendar to tudi ni dovolj, ker še vedno potem, ko sestavite en dober mailing, ni nujno, da bo izredno uspešen. Ne? Boljše potem zadevo še tudi stestirati in postaviti ene par različic tega mailinga, kjer določene zadeve, ali je to v besedilu, ali je to v sami zadevi, ali pa slike spremenite in potem to stestirate na vaši testni bazi in tako dobite nazaj
kaj dobro deluje in kaj ne, katera različica je zmagala. Lahko pa to tudi se dela avtomatizirano, v dobrih sistemih so zadeve to narejene, da pošljete vi mailing na 10% baze in daste tri različne subjekte in se pravi zadeve, ker naprej ne veste, katera bo bolje delovala. Potem sistem pogleda čez 8 ur, katera verzija e-maila je bila najbolj odpirana. In tako določi zmagovalca in potem pošlje na ostalih 90% baze sam zmagovalca. Se pravi, smo avtomatizirali. Ne, za testiranje ne uporabimo več velik časa, ampak samo to, da recimo napišemo tri različne zadeve. In na tak način dejansko smo prepričani, da je šla najboljša različica potem tudi naprej na celotno bazo. Je pa mailing tudi zelo uporaben za testiranje sporočil, ki jih mislite po klasični pošti pošiljati. Ne? Če vi že lahko različice testirate in vidite, da ena toliko bolj deluje v mailu kot pa ostale, se pravi je precej večja verjetnost tudi, da bo klasična pošta s to zgodbo boljše delovala kot pa z neko drugo. In odziv, se pravi merjenje odziva je tukaj lažje, pa tudi precej hitreje dobite sam feedback, da ostate v marketinških akcijah zelo pomembna komponenta, tudi če rabimo biti zelo hiter na trgu in zaradi tega včasih spustimo testiranje, ki je pa zelo, zelo, zelo pomembno. Lahko tudi Aleš tukaj pove, kako on testira oziroma... Bom povedal pa še ena zadeva, je zelo, zelo bistvena za vse, ki to poslušate. Ne? Mnogi me sprašujejo, ko včasih vidijo naši seminari so polni, pa mogoče od zdajšnjih časih to ni tako pogosto. Eden od razlogov je tudi ta, da čeprav je elektronska pošta najcenejša, čeprav zelo dobro deluje za naše podjetje, se mi nismo odrekli klasični pošti. Zato, ker jaz sem dokazal na našem primeru, da najbolj deluje kombinacija. Se pravi, da nekdo dobi in pisno vabilo od nas, da ga tudi pokličemo po telefonu in seveda, da ga zasujemo z maili, ki ima relevantno vsebino. Ampak velika napaka, ki jo vidim, da delajo in podjetja v izobraževanju, pa tudi sicer, elektronsko je zastojn, dajmo samo elektronsko. Žal, ne boste dobili najboljših strank samo z elektronsko pošto. Vedno je treba en splet medijev uporabljati, ne? En ta prav miks, ker ljudje želimo, da nas, mislim, bomo odreagirali, če nas napadajo iz različnih stvari, ne na strani, seveda dobiš nekaj po klasični pošti, vidiš oglas v časopisu, mogoče po radiju, kaj slišiš, dobiš potem elektronsko pošto, ne? In ta kombinacija potem prepriča res nekoga, da na koncu kupi. Torej, ne se odreči zaradi Facebooka, recimo, pa zaradi Twitterja, pa zaradi elektronske pošte, klasiki. Vse, ne? Je pa res še en dodatek, bom povedal, jaz kaj pogosto delam zadnje čase. Recimo na Facebook napišem kakšen post, pa vidim, če je veliko lajkov, pa veliko komentarjev, potem to isto stvar testiram še v elektronski pošti in pol dam v klasično. Zato, ker elektronski mediji prinašajo hitrost. In to je bistveno zdaj. V starih časih, ko sem jaz začel s biznisom, smo čakali 3 tedne, da sem dobil rezultate testiranja. Ne? Sej še en star primer, za seminar leta 95 za Erika Van Borna, sva takrat z Magom Novakom poslala 3x2000. Pa sva videla, katera verzija je zmagala. Pa sva čez 3 tedne lahko pol poslala na 10 tisoč. Ampak ko mi so bili tiskarski troški, postavljanje, čakanje, nestrpnost, zdaj to v enem dnevu dobiš vse. Dokaj natančno. Ja. Ne čisto, ampak dokaj. Se strinjam z Alešem, da multi-channeling deluje. Sploh glede tudi na branžo, recimo, če imate produkt takšen, ki je recimo precej velike vrednosti, je veliko krat potrebna osebna prodaja. In e-mail vam je lahko za generiranje dobrih kontaktov ali pa lidov, pa da se potem dobite sestanki, potem osebno prodate. A ne? In greste potem prodajnem lejaku lepo navzdol. Tako da morate tudi naštudirati, kaj dejansko sproža pri vas končno prodajo. Pa so različne stranke, ene se odločijo že takoj na podlagi in kupijo prek interneta, ene pa potem rajš pridajo v trgovino, ampak informacije so pa lahko dobile potem preko e-maila ali pa na spletni strani. Ne. Tudi, ko smo bili v turistični agenciji pri tour operatorju, ko smo primerjali, kako se ljudje informirajo in zakaj potem pridejo, mislim, na podlagi česa izberajo nek aranžma, jih je bilo že skoraj polovica, da jih se preko interneta pač
informira in je bil internet čisto ob boku katalogom. Zdaj, ko sem se pa letos pogovarjal, to je bil podatek izpred 3 let, zdaj, ko sem se pa letos pogovarjal z enim organizatorjem potovanj, pa pravi, da sploh ni več ljudi, ki pridejo v poslovalnico, da si ne bi več že prej na internetu malo saj pogledal. Se pravi, da imajo že neke izoblikovane želje, da bi se usedel tja, jaz bi pa rad nekam šel, da mi pa svetujte. Tega skoraj ni več. Se pravi, ljudje so se že prej informirali na internetu. Zdaj pa komunikacijo lahko potem tudi vi avtomatizirate. Če imate vi rojstni dan vaše stranke, je to super, ker lahko potem naredite to, da enkrat vnesete eno sporočilo, ki ga bi ljudje dobili ob rojstnem dnevu in se ta čestitka personalizirano avtomatsko pošilja v ozadju. In vi s tem nimate nobenega dela več, strankam pa veliko pomeni, če jih nekdo pozdravi, nagovori ob rojstnem dnevu, pa mogoče ponuči neko ekstra ugodnost, ker rojstni dan je lahko tudi priložnost za prodajo. Potem tudi ob obletnici nakupa, lahko tudi, če je nekdo kupil klimo pri vas, da lahko po določenem času obvestite, da je pa zdaj potrebno to klimo tudi servisirati. Na tak način dejansko tudi in to avtomatizirate, da vam ni potrebno na to misel. Hkrati pa, če je nekdo kliknil na link v vašem mailingu, se lahko tudi pošle avtomatsko sporočilo z kuponom, recimo, za ta produkt. Fajn je pa, da to, kar smo se prej pogovarjali, naredimo z zamikom, da ne takoj ob kliku, ko ljudje kliknejo, pa že takoj ga že naseden mail čaka, ne, ker to takoj poveže. Ne. Če pa to naredite čez 3 dni, bo pa zadeva precej bolj ne bo opazna. Odjava. Zelo pomembno je, da v vaših mailingih ne komplicirate z odjavo. Tistim, ki se želijo odjaviti, morate to omogočiti. Nekaj je že po zakonu, da mora biti enostavna odjava, pa tudi, če to ne bi bilo po zakonu, je zelo pomembno, da omogočite enostavno odjavo, kot je s klikom na link v mailingu. Stvar je v tem, da ljudje, če ne najdejo enostavne odjave, jih kar nekaj tudi klikne v Gmailu ali pa v Outlooku, da ste nezaželen pošiljatelj. In s tem vam naredijo ogromno škodo, ker vaš sloves kot pošiljatelja je slabši in potem tudi dostavljivost vseh ostalih mailov je slabša. In zato je pomembno, da imate teh klikov čim manj in da ne skrivate in komplicirate same odjave, ker nekdo, ki noče od vas sporočil brati, tudi verjetno ne bo kupil od vas. Ne? Se pravi, ste mu že, mu niste zgradili zaupanja oziroma mu ne pošiljate dobrih vsebin in takega rajši spustite, kot da ga držite. Zelo pomembno je, kakšna je vaša pristajalna stranka. Ko stranka klikne na eno povezavo v mailingu, kaj dobi? Ali je ta spletna stran uporabniku prijazna, prodajno optimizirana, da potem tudi lahko stranka najde tisto informacijo, ki jo želi oziroma opravi nakup. In tukaj boste, v tem bo govora tudi na konferenci v Laškem, pa hkrati bo tudi zdaj webinar od Tomaža Rjavca, kjer bo on predstavil, kako lahko, vam bo povedal nekaj napotkov, kako lahko naredite spletno stran uporabniku prijaznejšo in tudi optimizirate konverzijo, pa se mogoče tudi za eye trackingom. Jaz sem še nekaj, da povem, za teh 76, ki še ustrajate z nama, ne? Jutri bo ta seminar s Tomažem Rjavcem in vi, ki poslušate, eno super ponudbo vam za vas, pošljite mi svoj oglas ali pa spletno stran, ne boš oglas v PDF-ju, JPEG-u, spletno stran, samo naslov, in Tomaž bo, je rekel, 3 oglase, pa 1 ali pa 2 spletne strani vaše v tem webinarju jutri tudi ocenil, oziroma vam bom pokazal, kako v bistvu stranke to gledajo. Tako da, evo, zdaj ste to slišali, čim prej na moj poštni naslov pošljete primer kakšnega svojega oglasa, pa bo jutri obravnavan v webinarju. Izvolite naprej. Tako da jaz vam, glede mailinga, vam polagam roko na srce, da se ga lotite profesionalno in da strateško postavite to kot... Sam, zakaj si Chuck Norrisa prečrta? Se ono vlada to. On vlada, sam je tudi simbol za Wild Wild West. Ne? Ja, ja. Tako da tega
vam ne priporočam, se pravi, da greste, da nekje dobite bazo, kjer nimate dovoljenja in začnete tja pošiljati samo prodajna sporočila. Dajte se držati nekih teh napotkov, ki smo jih danes z Alešem podala. Pa če boste imeli kakršna koli tudi še vprašanja ali pa ko se boste lotevali email marketinga, me kontaktirajte in z veseljem vam tudi pomagam, da boste naredili čim manj napak in da boste iz tega imeli tudi čim večjo prodajo. Tule so pa moji kontaktni podatki, simon@prvaksi.pošta, lahko se povežemo tudi preko LinkedIna ali pa me pokličete na mojo telefonsko številko. Simon, hvala. Hvala vsem, ki ste bili danes z nami. Jutri je še en webinar, če še niste prijavili, se prijavite. Upam, da se vidimo na supermarketinški konferenciji v Laškem. Tudi, če se ne vidimo nič hudega, mi se bomo še naprej trudili pomagati vam prodati več, biti v boljšem stiku z vašimi kupci. Spremljajte nas še naprej, pa če imate kakšno vprašanje za Simona, kar vtipkajte v to chat rubriko, bova po tem seminarju neposredno vsem odgovorila, ker mi v sistemu vidimo, če boste zdaj kaj opisali, bomo ta vprašanja videli in bova Simona odgovorila. Hvala lepa in nasvidenje. Hvala, nasvidenje.